da žla kokske jedo ta teden? Pa nisem več, kaj ponovatno. Super. Količinsko gledano. Denis Audi Show se je zaobljubil, da mora skupna teža nas treh med Janino nosečnostjo ostati ista. Dajmo se kar stehtati, se pravi, moramo biti na isti teži kot prejšnji teden, 277. Pa pol, ne? Ja, pa bel, pa bel. Jana, stop gor. To je pomemben podatek. Yeah. Ok, Miha, zdaj stop gor. The best. In še jaz. Nec, skok. 277 kg celih nič. Oh, bravo! Dobar. The best. Pol manj. Evo, vidiš, tako je. Viš, koliko je pomembno teh 500? Ja, vidim. Ti kar lepo pridna vod pa na fitness hode, prav? Denis Audi Show, Radio